Vsak je svoje sreče kovač. Dobrodošli v kovnici sreče in zdravja, klepet ob kavi. Hvaležno pozdravljeni, dobrodošli. Živimo v vznemirljivem času, času velikih sprememb in ta velika sprememba, velik korak naprej se je pravzaprav zgodil tudi na področju medicine in sicer z Nobelovima nagrajencama, ki na nek način oznanjata novo dobo zdravljenja raka. V moji družbi je danes Marijana Kolman, lepo pozdravljena, dobrodošla. Zelo smo se razveselili pri klepetu ob kavi tokratne Nobelove nagrade in je zdaj čas tistih korenitih sprememb. Zadnjič je bil v naši družbi dr. Detela, ki je rekel, da ravno v tem času se snujejo neke nove stvari, ki bodo vplivale na naslednjih 1000 let. Odločilno vplivale. Ne? Odločilno. Ja, tudi tokratna Nobelova nagrada za medicino dvema imunologoma, teksaškemu zdravniku Jamesu Ellisonu in imunologu iz univerze v Kyotu. Doktor Honjo, a ne? Doktor Honjo naj bi precej spremenila pristop do zdravljenja onkoloških bolezni. Področje imunologije sicer ni nekaj novega, veš, da bi zdaj to bilo pa wow, zdaj pa ugotovitve o pomenu imunskega sistema, ne, odločilno vplivajo na pristop k zdravljenju raka. Pravzaprav oba imunologa sta svoje raziskave usmerila v stimulacijo imunskega sistema in v ugotovitev, da so ključnega pomena pri delovanju proti rakavim celicam in kontra rakavih celic proti zdravim celicam proteini. Ti proteini so seveda prisotni v zdravih in bolnih celicah, ampak proteini v rakavih celicah so toliko prefrigani in v bistvu povzročijo neko proteinsko zavoro, ki onemogoča delovanje kemoterapevtika ali pa naravnega zdravila proti raku. In študije, ki sta jih opravila in seveda dokazala, da lahko z dvigom imunskega sistema vplivaš na zavoro te proteinske blokade, bojo zagotovo obrodile sadove. Čeprav, veš, ta ugotovitev ni tako nova, ne? Samo Nobelova nagrada je podeljena ravno zdaj. One dva sta že 5-6 let nazaj dobila nagrado Tang, to je azijska inačica Nobelove nagrade. Sicer pa ugotovitve o pomenu imunskega sistema za zdravje in podelitve Nobelovih nagrad v zvezi s tem segajo v leto 1909. Takrat je prvič Nobelova nagrada bila podeljena v medicini za področje imunologije dvema zdravnikoma, rusko-francoskemu imunologu Juriju Jurjeviču Mečnikovu in pruskemu, ker takrat je bila to Prusija, pruskemu imunologu doktorju Ernstu in v bistvu potem čez 10 let spet neka Nobelova nagrada za imunologijo francoskemu imunologu Brodeju, potem leta 1966 spet ena odmevna, ko je po 55 letih pravzaprav bila podeljena Nobelova nagrada Rausu za odkritje, da pri živalih raka povzročajo virusi in tako dalje. Skratka, gre za neko dokončno potrditev, v kako močni odvisnosti so melanomi z imunskim sistemom. Kaj to zdaj pomeni v praksi za rakave bolnike, ki se trenutno spopadajo z različnimi oblikami raka, z rakavimi celicami v svojem organizmu, ki pustošijo in ubijajo zdrave celice in se širijo? Vprašanje, ki pravzaprav bistvo vsega si postavlja. Jaz upam, da to pomeni, da bojo
rakavi bolniki dobili podporo pri svojih lečečih zdravnikih, ki jih bojo spodbujali k krepitvi imunskega sistema. Lej, na kakršen koli način, ali s pet zdravili, ali z naravnimi hranili, ali s hrano, ali z sibirsko fitomedicino, ni pomembno. Pomembno je samo, da pride do spremembe načina zdravljenja. Torej, ne samo kemoterapevtik je strup. Strup je zdravilo. Uničuje rakavo celico, pa tudi zdravo celico. In v bistvu v organizmu pride do vprašanja, kdo bo koga, kdo bo močnejši. Ali si bo prej upomogla zdrava celica pred škodo, ki jo je naredil kemoterapevtik, ker drugače ne gre, ali si bo hitreje upomogla rakava celica in uničila še ostalo zdravje, ki je ostalo po kemoterapiji. In v bistvu tukaj gre zdaj za ponujeno možnost v okviru znanosti, uradne medicine, dajmo pacijentu omogočiti, da krepi svoj imunski sistem. Do zdaj se pri nas uporabljajo že imunostimulatorje pri zdravljenju raka, ampak veš kdaj? V četrti fazi raka, ko je že metastaziral. Zakaj ne bi prej? Jaz sem videla na inštitutu Galen in Alphafit pri dr. Korepanovu, on ko se postavi diagnoza, recimo mi je povedal primer, ki je bil tudi objavljen kot klinične študije, zdravljenje raka materničnega vratu. Njegove pacijentke, on je ginekolog in onkolog, ko jim je postavil diagnozo, je začel z podpornim zdravljenjem, torej usporednim podpornim onkološkim ali imunskoterapijo, da je dvignil imunski nivo organizma, prej preden je začela pacijentka za klasično terapijo. Prej. In kakšen je bil rezultat? Pacijentke, recimo, ki so pri raku materničnega vratu imele obsevanje, torej radioterapijo, so se sicer pozdravile ali zazdravile od primarne bolezni, ampak zaradi škodljivih vplivov te terapije so bile poškodbe, ki so zelo pogoste, črvesje, mehur, urološki sistem in ženske so bile pozdravljene ali zazdravljene od raka, ampak do konca življenja invalidke zaradi težav, ki jih je povzročil stranski učinek terapije. Tiste pacijentke pa, ki so pred terapijo, torej radioterapijo ali tudi operacijo, že uživale adaptogene, torej naravna sredstva za dvig imunskega sistema, so šle pa prvič skozi zdravljenje bolj uspešno in nobenih stranskih učinkov ni bilo. To je velika razlika. Imunoterapija je torej tista, v kateri se morajo pozanimati oziroma narediti neko strategijo. Vsi tisti, ki se soočajo s temi boleznimi, pravzaprav mi vsi, zato da imamo močan imunski sistem. Ampak ali neko imunoterapijo, tako zadovoljivo, ki bo res podprla imunski sistem, zmorejo le zdravila, neki kemični laboratorijski pripravki ali tudi naravna sredstva, kot so recimo adaptogene rastline, eleuterokok in tako naprej? Poglej, nekoč ni bilo kemije in so bili ljudje zelo odporni. Živeli so v slabših pogojih, težjih okoliščinah, uživali so naravne preparate, naravno hrano in tako dalje. In sploh ni bil problem odpornosti. Zdaj pa viroze ciklično pri otrocih, ki so v vrtcu in tako naprej. Kaj pomaga kemija pri naravnem, pri človeku, ki je konec koncev del narave? Največjo podporo ti lahko nudi narava. Predvsem zelišča, ki jih nabereš sam, zelenjava, ki jo gojiš na svojem vrtu, sadje in tako dalje, ki ga uživaš redno. To pomeni, hrana naj bo vaše zdravilo. To je Hipokrat že v osnovi tudi sam povedal. Kaj je naslednji korak tukaj pri tem? Kaj je tisto, kar lahko naredi vsak posameznik, da ne čakamo na sistem, da se bo nekaj naredilo? To, da se informira, pridobi informacije o tem, kako podpreti lasten imunski sistem, ne glede na to, ali je že diagnoza ali ni diagnoze, ker nekateri so toliko zaveščeni, da se ukvarjajo s tem. Sej na koncu koncu imamo vsi v družini nekoga, ki je zbolel za rakom, glede na številke in statistiko v Sloveniji.
Meni se zdi tukaj zelo pomembno to, da bi, človek, pacijent dobil informacijo o pomenu trdnega imunskega sistema prav pri svojem zdravniku, ampak tam jo ne dobi. In jaz sem recimo Korepanovu povedala, da pri nas ni kakšnega sodelovanja zdravilcev in zdravnikov in sem ga vprašala, kako pa pri njih, ne, kako je on to problematiko rešil, ker je le pomembna. Ne. In mi je povedal, da enostavno je potrebno graditi na tem, da na eni strani zdravniki dobijo dodatno znanje iz fitomedicine, na drugi strani pa, da so zdravilci vključeni v neko organizacijo ali neko kontrolo, ki bedi nad njihovim znanjem medicine. Se pravi, da malo zamenjajo oziroma... Ampak da gre za sodelovanje in enako recimo, poglej, zdravnik ima pravico odrediti, predpisati zdravljenje. Kako bo on predpisal zdravljenje s pomočjo eleuterokoka, ki ga ne pozna, ali pa šentjanževk, ali pa katerih koli naravnih preparatov, ki jih človek lahko nabere v naravi. Ne pozna rastlin. Botanik, nasprotjo z zdravnikom, pozna rastline, ampak nima pojma o zdravljenju. In pacijent, ki pa išče pomoč in podporo za boljše zdravje, se znajde med dvema, vsak je na svojem področju lahko odličen, ampak njemu, ki rabi pa informacijo za ene in druge strani, ne ponujata rešitve za njegov problem, ki se mu reče bolezen. In kaj bo naredil pacijent? Bo šel sam raziskovati. In pogosto se zgodi, da ta pacijent dobi več znanja, ne, kot mu ga lahko da, pač za njegovo bolezen eden ali drugi. Velikokrat se pa zgodi tudi, da izbere neko napačno pot ali napačno rešitev problema ali pa postane celo žrtev, prevar in zavajan ali pa lažnih obljub o ozdravitvi z nečem, kar pač ni. Zato je tako pomembno, da je zdravnik tudi svetovalec bolniku, ki ga bo vprašal za ali nej, ne vem, nabiram regratove korenine, naprimer. A ne? Kaj mu bo zdravnik odgovoril? Vemo. Ne? In potem gre tak pacijent k nekemu alternativcu, tamo spluva uradno medicino. Tako je. In to sovraštvo, pravzaprav kontradiktorno delovanje enega in drugega in na škodo pacijenta. Mm. V ZDA recimo otroci dobijo 50 cepiv, recimo za kakšen vpliv ima to na imunski sistem? Ja, to se zasede ali kako je s tem? Daj moramo sploh začeti graditi ta imunski sistem? Menda na enem kongresu v Ameriki je bilo izpostavljeno, da otroci v Ameriki dobijo kar 53 različnih cepiv. Tudi proti rotavirusu, skratka proti vsemu, kar je potrebno in nepotrebno. In kaj se zgodi pri abnormalni količini ali cepiv ali antibiotikov ali kakršnih koli zdravil, seveda vse to zasede naš imunski sistem. Naš naravni imunski sistem ima svoj potencial. In če ga ti preobremeniš s kemijo, ta imunski sistem odpove. Zato graditi imunski sistem pomeni dnevno graditi ga, dnevno skrbeti za svoje dobro stanje odpornosti oziroma imunskega sistema, ne glede na to, a je to hrana, ki je zdravilo, a je to način življenja, način razmišljanja, hladen tuš, hladna voda, hoja, dihanje, fitoncidov in tako dalje. Torej, to ne bi postal način življenja in razmišljanja, ne pa potem gašenje požara, ko je prepozno. Vsekakor. Našim gledalcem, tistim, ki želijo kakšno informacijo o tebe v smislu podpore vseh teh stvari, že zdaj pravzaprav dobijo tvoje odgovore, vsi tisti, ki pišejo torej na info@klepetobkavi.si, si pa pripravljena tudi govoriti z nekom po telefonu, tako da če boste preverili v klicnem centru, boste tudi
zvedeli, kdaj se na nič 2 6200 230 oglasi Marija Ana, zato da vam direktno lahko kaj svetuje oziroma vam posreduje kakšno informacijo kot takšno, tisto, ki vam torej lahko pomaga, da boste na pravi poti, poti torej zdravja. Pravzaprav ta Nobelova nagrada je samo še dodatna podpora, da je prav, da govorimo in ozaveščamo ljudi ravno na tem področju, kako pomembno je, da okrepijo svoj imunski sistem. Ti pa na predavanju, pa tudi sicer veliko krat omenjaš tako imenovano onkološko sveto trojico, nekaj takega? Ja, pač ta prioriteta, ki jo, ki je pravzaprav v medicini, v zdravstvu in tako dalje, operacija, kemoterapija in radioterapija, sveta trojica. Ja. Uh-huh. In pa kako čudovito, ta sveta trojica deluje ob podpori adaptogenov in naravnih pripomočkov. Ne. Uh-huh. Večji učinek ima, ni stranskih učinkov in tako dalje. A veš, to svetovanje ljudem, veliko krat me kličejo ljudje, ker vidim, da osnovni problem je ta dilema. Ali jaz v času kemoterapije, obsevanja, operacije, pred, po in tako naprej, lahko jemljem eleuterokok, ali pa olje altajske princese, ali pa čago. To je osnovna dilema. Uh-huh. In resnično, pomen ne, dovolj močnega in stabilnega imunskega sistema, prav v času in seveda pred časom zdravljanje, je tisto, kar pravzaprav zdaj podelitev Nobelove nagrade za medicino postavlja v čist drugačno luč. Uh-huh, uh-huh. Se bodo verjetno tudi zdravniki malce bolj konkretno začeli zanimati za ta znanja oziroma jih sprejemati? Verjetno, jaz predvidevam, da bo seveda na trg prišla nova zdravila, novi imunostimulatorji, ampak nič hudega. Bistven je, da je pristop do zdravljenja se spremenil. Vsak človek bo potem že presodil, ali bo, kot recimo pri C-vitaminu, ali bo za to, da bo njegov organizem dobil dovolj C-vitamina, posegel po naravnem, živem C-vitaminu svojega vrta ali sadovnjaka, ali bo kupil šumečo tabletko od neke farmacevtske družbe. To niti ni več tako pomembno, od koga boš kupil kaj. Pomembno je, da boš kupil nekaj, kar bo imelo učinek na dvig imunskega sistema in kar ne bo imelo stranskih. Najlepša hvala za vse informacije, ki si jih predala in jih tudi predajaš naprej. Tako smo v tem vznemirljivem času, delajo se ti naslednji koraki in prav je, da smo v stanju zavedanja, kjer vedno lahko dodamo še kakšno informacijo, kar pomeni, da smo se pripravljeni učiti in seveda, da smo v osnovi pripravljeni sploh kaj narediti za svoje zdravje. Nažalost je tako, če se ne ukvarjamo z zdravjem, se moramo potem z boleznjo in ko se ukvarjate z boleznjo, ne pozabite na naravo. Kakovost našega življenja je odvisna od kakovosti naših misli. Ampak pazi, misli pa dedujemo.